dobrodošli vsi podjetniki, ki ste se danes pridružili k temu pogovoru. Danes gostimo predavatelja za digitalni marketing, ki ima že več kot 15 let izkušenj v samem poslu in uspešno izpeljanih več kot 100 projektov. Njegova zgodba je zelo zanimiva, saj kot večina podjetnikov, ki dan danes zaštarta s podjetništvom, pričel iz popolne nule. Vzel je kredit in iz nič ustvaril 4 podjetja, ki še danes uspešno posluje. Svetovalec za povečanje prodaje in prihodkov. Za nekrat, Svetovalec za prodaje izdelkov na Amazonu in YouTubu. Eden izmed top organizatorjev največjih podjetniških dogodkov v Sloveniji in avtor in ustanovitelj uspešnih blagovnih znamk, kot so Kužek in Maček. Mucek. V glavnem človek, katerega bi bilo fajn imeti v svoji ekipi, to je Žan Nekrep. Lepo pozdravljen. No, hvala za vabilo. Ja, ena malenkost. Zelo lepo si to povedal, res kar... To malo oči orosile. Ja, orosijo se pa lahko samo zato, ker so to tvoje rezultati. Tako da, odlično. Daj mi na kratko pa na hitro pove, podjetniška tvoja pot se začela zelo hitro. Zakaj? Makar se mi zdi, da sem že kar zelo zgodaj vedel, kaj bom v bistvu, no, kaj si želim, pa kaj želim postati. Tako da sem, rekel sem, probo bom. Saj, ker si mlad, imaš neke več možnosti, da lahko tu če zafrkneš ali pa karko narediš napačnega, da prideš nazaj. Ko imaš enkrat družino, pa ne vem, neke druge bolj obveznosti, je to dosti težje. Tako da se mi zdi, da je zelo pomembno, da človek hitro začne proba in vidi, če mu v bistvu ne, rata, pa to, gre naprej. Ne. Moje eno vprašanje, pod vprašanje bi bilo, so ti pripomorili temu tudi starši sami, ali si bil pač ti kot posameznik že predan v temu ustvarjanju, da želiš nekaj svojega, ali so ti starši dali tisto podporo in te usmerili v te poti? Ja, mislim, da mama mi sigurno mi je povedala, pač pa mi je pomagala na tej poti, no, na ta način, ampak finančno mi nisem mogla pomagati, tako da finančno žal ne, so me pa starši mogoče usmerjali, pa saj na ta način, da so me bodrili, da sem lahko na to naredil na tej poti. Ok, torej, kako to, da si se odločil, da boš napisal knjigo? Ja, toliko stvari sem v bistvu gotovil, no, nekih taktik, strategij, ki delujejo, pa vidim, da ljudje me dosti sprašujejo, kaj bi bilo, ne vem, kaj bi tukaj naredil, kako bi na Facebooku prišel do, ne vem, 50 tisoč oboževalcev, kaj na Instagramu deluje. Stvari se to hitro spreminjajo, da sem rekel, ok, zdaj moram pa res napisati vse, kar sem ugotovil, napake, izkušnje, pa pomaga drugim v bistvu, da bojo lažje njihovi začetni poti v bistvu podjetništva. No. Tako da rad bi pomagal čim več ljudem, ne, da ne bi šli čez iste napake, pa zapravljal svoj čas pa denar v bistvu na ta način. Ok, torej skozi samo raziskovanje, da pol pač kot se postavljaš kot raziskovalec, da drugim pač pol osmeriš tudi na... Tako, to, kar sem v bistvu ugotovil v praksi, kaj v praksi deluje in kaj ne deluje, da ljudje, da tega ni treba, da v bistvu imajo vse napisan in lahko ugotovijo, pa grejo direktno takoj neko stvar delati, ker pač ogromno stvari se spreminja, ogromno stvari se, ne, v praksi ugotoviš in škoda je bilo, no, da ne bi tega napisal. Noter in mogoče pomagal vsaj nekaj, čim več ljudima po Sloveniji. Ok, ok. In zanima podjetništvo, ne? Zdaj bova šla malo globe. Kateri del posla predstavlja največji izziv in kako se spopadaš s tem? Reči ima en primer iz tega trenutka. Dobro. Pa bi se rad vrnil v tiste začetke, ker največ poslušalcev pa ljudi, ki začenjajo samo pot, so podobne stvari, s katerimi se srečujemo na sami podjetniški poti, in ponavadi glih nismo pri informacijah, ampak moramo prebrati ne vem koliko knjig, da najdemo tistega pravega z istimi občutki, čustvi, katerimi se spopadal takrat na samem začetku. Trenutno največji izziv se mi zdi, da je lansiranje nekega novega produkta, ker nikoli ne veš, kaj bo. Ti lahko vse veš, pa vse znaš, ampak se zamenja, ne vem, čas ni ta pravi, mogoče ena beseda ni pravilno napisana, marsikaj se lahko spremeni. To je vsako lansiranje produkta nek nov izziv. In dokler ga ne lansiraš, ne veš, kaj bo. Lahko vse narediš po pravilih, po postopkih, ampak dokler ni lansirano, v bistvu ne veš. Kot da lansiranje produkta je po moje, ne. Vse se zato največja borba. Tako, zdaj smo lansirali nove konference in dokler ne, nekaj časa ne bo prodaj, ne vemo, ali bo res razprodano, ali bo treba še nekaj drugega narediti, pa tako naprej. Tako da lansiranje produkta je vedno neka nova uganka. Na ta način, ne. In če zdaj gremo na začetku. Kaj so bili tvoji tisti največji izzivi, s katerimi si se spopadal? Takrat na začetku mogoče, recimo jaz sem takrat leta 2008 bil med prvimi, ker sem na YouTubu, ne vem, mogoče prvih 100 posnetkov posnel, no, pač, kot mlad v otroški sobi, brez mikrofona, slabo kamero pa tako naprej. In ljudje takrat nekateri so bili zelo za, nekateri pa proti. To je bilo mogoče pred časom,
pred tem, ko se zdaj, v bistvu, še vsak se snema na storijih, vsak se posod snema, ne? In to je bil mogoče takrat, ne? Nek največji izziv, kako ljudi pripriča, da je tudi, da to bo prišlo, ampak mogoče prehitro sem začel s tem, ne? In ljudje tega niso čisto, nekateri so zelo dobro sprejeli, nekateri pa pač niso bili na to navajeni. In to je mogoče izziv bil takrat, no? Da sem bil, ne? V nekaterih stvareh mogoče prehitro ali pa karkoli, mogoče bi postopoma mogel začeti na ta način. Tako da, če bi zdaj se izrazil, torej, da si bil pred časom, torej, videl si, kaj so stvari zunaj Slovenije že v tem trenutku delovale, si začel sam projekcirati, ali tako dan danes počne televizija, časopisi, mislim, da na Pop TV-o ne znam, ne slišim, po mojem, 30% slovenskih novic, slišim 70% tujih novic, pač tega kopiranja, šovo in vsega tega, ampak da dejansko si najdo neka, neko proizvod, neki produkt, storitev in si ga pripeljal v Slovenijo. Ne, mogoče ne bi rekel, da sem bil preča, mogoče sem bil, nisem bil pripravljen, da pač, ko se javno izpostaviš, da imaš tudi, v bistvu, ne, da so negativna mnenja pa pozitivna. Jaz mislim, da je bo samo pozitivna mnenja, ampak tega ni. Ti, ne, tista negativna mnenja so me dejansko nekaj časa pol prezadela, pa nisem čist, ne, razumel in se tudi nisem pol nekaj časa javno izpostavljal, no. Torej, če zdaj prav slišim, je bilo mnenje drugi. Kako te bojo drugi sprejeli? To so bili Tako, to sem bil občutki, ki sem, jaz sem dal ogromno pozitivnih informacij, ogromno sem dal presplačnega znanja naprej, da bi ljudem pomagal, pa sem bolj ta negativna mnenja upošteval bolj kot pozitivna mnenja. Ne? Ker vedno se najde neki negativci ali pa karkoli, ki ne bo všeč, ki spoh mogoče te ne poznajo, ne vejo, kaj govoriš, ali pa pač ne. Tako, ne. Moj mentor, Chris, je vedno rad rekel, ne? Če greš v posel, pričakuj, da 80% od tebe spoh ne bo kuplo. Tak, da, če se možeš zavedoči, da ti se čiste druge, točno tako, ne? To, tako, ne. Pravilo, pa kar ko, ne, na ta način, ne? Tako. Se ti kdaj zazdi, da bi bilo lažje, če bi bil nekaj v službi? Mislim, da ne, ker podjetniki smo ravno za tega, ne, da se te službe, no, mogoče, oziroma sej, ko bi rekel služba, da pač podjetništvo je ravno najbolj smisel, da imaš časovno svobodo, no, in to mi je, nikoli ne bi mogel biti, ne vem, od 8 do 4, točno, na nekaj, mi smo mogoče ob 11 zvečer najboljše idejo, pa ob 10 zvečer, ali pa čist nekje druge, na drugi lokaciji, ali karkoli, tako da nisem red umen časovno, no. Če bi bila služba, ki bi bila delo, kaj želiš, pa da bi res samo ostati bili važni, pa bi me mogoče služba ta zanimala. To je pa trenutno podjetništvo. Ok. In zdaj predstavljava si, da dostopi en mladi podjetnik do tebe. Kaj so tri stvari, ki bi mu svetoval? Ma neki svoj storitev, ni še glih lansiral, ker se boji, ne ve, kaj bo drugi sprejeli. Želil bi neki posel nared, da si bo naredil zraje neki zasluže. Kaj so tri nasveti, ki bi mu delil? Nima pa dovolj denarja, ki se zavejamo. Smo v Sloveniji, če prije iz neke poprečne družine, nimaš pripravljeni 10.000, 5.000 evrov, katerih lahko kar v tem trenutku vložiš pa investiraš v sami razvoj, pa ob tem nič ne delaš in vsega tega dela. Kaj so tri stvari, kateremu bi svetoval? Prva stvar, naj se čim prej loti izvedbe, pa bo na trgu dejansko videl, kaj kupci želijo. Torej, ideja je mogoče nekje 10-20%, vse ostalo je izvedba. Druga zadeva je, da ob sebi naj ima pravo ekipo, tudi investitorji pa tako naprej. Prva stvar, ki gleda, je, kdo je v bistvu za projektom. Ker pol, če recimo ne, projekt ni uspešen, pa karkoli, ekipa zna spreobrniti, ne, poslovni model spreobrniti zadevo. Če pa nima denarja, tretja stvar, mogoče naj se najde nekoga, ki bo mu pač pomagal denarno mogoče, ker začetku bo vsaj nekaj malega kapitala, je to 500.000 evrov ali pa vsaj nekaj, ne, rabo, ne. Ali bo rabo logotip, ali bo nekaj rabo, verjetno bo nekaj mogel investirati. Tako da naj se najde nekoga, ki ima pa denar, naj pravo ekipo, pa naj gre čim prej v izvedbo. To so tri zadeve, ki bi mu svetoval. Super, ker jaz recimo na moje podjetniške poti sem imel zelo probleme z sprejemanjem avtoritete. In zdaj, če ti ne sprejemaš avtoriteta, avtoriteta je vedno neka oseba, ki ti predaja neko znanje in te zadeve, ti pa priješ pol v posel. Ne? In na to vprašanje vedno vprašam vsakega podjetnika, ne? Kaj je najhitrejša pot do uspeha? Da imaš mentorja, ki je že uspel na te poti. To bi tako, zgoj, ne, da najdeš nekoga, ki ima te rezultate, ki si ti želiš, v tem trenutku, ne, ki so zapisane. Ja, to je pomembno. Tudi, pa je že omr. Uspel, točno, da te letos ne pa nekdo, ki je 10 let nazaj, ki je četrben. Točno tako, ne. Četrben, ja, seveda. To je to. In to je tri zadeve, katere si naštel definitivno. Zdaj bi pa malo zvrtal v tvoje rituale.
Okay. Kaj so tiste stvari, ki ti delaš, da ohranjaš to energijo, ta pozitivni mindset? Vem, da se okrožaš s pravimi ljudmi, vem, da delaš na svoji cilji, že to je dejansko del pozitive, katera te usmerja, da zdržuješ ta momentum. Ampak kaj so tisti rituali, kaj je jutranji ritual, kaj počneš vsako jutro, kaj so tiste stvari, s katerimi še dodatno ohranjaš svojega duha, telo, mindset? Tako, mogoče je pač šport, dosti, mislim, sem bil kar športnik, pa tako naprej, no, košarko sem treniral včasih, ampak športno res zelo rad, no, tudi šport mi je kar sestavni del življenja. Druga stvar, zjutraj, ko se vstanem, nimam neke budilke naštimane, tako kot mogoče neki podjetniki se hitro vstajajo, jaz se tako med 8 in 9 vstanem, nisem neki jutranji tip, tako kot imam zvečer bolj ideje, no, pa te stvari, tako da jutranji tip nisem. Ne vem, mogoče zajtrk, zelo močen, zajtrk me pol po koncu drži. Drugač pa nimam nekaj tako posebnih ritualov, jaz v bistvu ravno delam vedno, vsak dan je drugačen, no, tako da čist nimam nekih posebnih, samo šport, pa mogoče, ne, da sem okrožil s pravimi ljudmi. To je v bistvu neka pomembna zadeva. Pa tudi rad, zelo rad berem v bistvu stvari, no. Tudi to me sprošča. To so pa televizije, praktično ne gledam skoraj, tako da mogoče ima drugačne kot ostali, no, če imajo radi televizijo ali pa kakor. Verjetno, ampak tvoji poslušalci, mislim, da večinoma bolj berejo. Tako. Tudi ti, ne, ki imaš knjige v zadi. Ja, pretežno. Zdržujem več ta, procent, kak bi rekel, 30 minut na dan berem. Dobro. Pa da saj eno uro se na dan gibam. Ja, tudi gibanje je zelo pomembno, seveda. To je to, da greš po nejem dveh urah, če nimaš neke ideje, če nekaj ne moreš narediti, greš ven, se sprehodaš, pa dobiš čisto nove ideje. V bistvu. Tako, pa definitivno, da sem hidriran dovolj. Torej, da dovolj pijem tekočine, predvsem vode. Tu pa tam vsaki drugi dan, ali pa skoraj vsaki dan opravim kako analizo, torej, da grem pred spanjem, naredim analizo dneva, ki so tiste točke, kjer je meni krešalo, torej pomeni, ker se nisem vrede počutil, pa ki so bile one moje slabosti, pa pol drugi, v drugi delu, kaj je tisto, kaj moram naslednji dan narediti, da pol to izboljšam. Ja, jaz se vedno pišem bliske, ker pol naslednji dan jih vedno črtam, pa tako naprej, to mi je dosti boljško, pa karkoli, no. Tako, veš, toliko, da ohranjam, veš, ta meditacijo, na nek način samo projeciranje svoje slike, tega notranje, kaj pač vidim, kar si želim, pa da ustvarja samo iniciativa. Meni se zdi zelo pomembno tudi, da se med dnevom mogoče, ne vem, uro, dve odklopaš dejansko, no, neke stvari, ne? Ja. Pa reči drugač, no. Da se čisto odklopaš, greš, ne vem, grem na fitness za eno uro, se čisto odklopam od mobitel vsega, noben me pač me ne more dobiti, no. In je pol čisto drugač, ko priješ nazaj nekaj polne lana, pa polne nove. Zdaj pa vzajmo primer. Imaš podjetnika, ki ima neki budžet. Ima, ne vem, na strani 2500 euro ali pa 5000 euro. Dobro. Ima produkt, storitev že pripravljeno vse, kaj je stvar, ki bi jo mogel posameznik narediti, kaj je tisto oglaševanje, tista orodje, ki bi v tem trenutku mu dalo največji feedback nazaj? On mora pogledati, kje so njegove ciljne skupine, kje so njegove stranke. Tam, kje so njegove stranke, tam oglaševati. In tisto, kar deluje, ponavljati, dokaj deluje. Torej, lahko so na Facebooku, lahko so na Instagramu, lahko so na sejmih, odvisno od samega produkta. Torej, vprašati se, kje so stranke in tam strankam oglaševati. Stranke dobiti, si izračunati, koliko te stane stranka, tam, kje te najnižje stane, da prideš do stranke, tisto ponavljati, dokaj gre. To je v bistvu. Za nekoga se pravi, je to lahko Facebook oglaševanje, za nekoga so lahko sejmi, za nekoga je lahko stojnica v centru Ljubljane, za nekoga čisto odvisno, čisto samega produkta. Ni pa nekega odgovora, ne, za vsega enakega, v bistvu. Tako, tako, odlično. Povej mi še, prej si malo omenil, všeč je ta svoboda pri podjetništvu, da se narediš ta, nisi omejen z uro, če prije inovativna ideja, ob 11. začer, prije ob 11. začer. Kaj so tiste stvari, ki so ti všeč, da si se odločil za to podjetništvo ali v samem podjetništvu? Najbolj pomembna stvar je tako, kot sem rekel, no, da res imaš to svobodo, da lahko, ne. Da lahko počneš, da lahko takrat, ko pač imaš idejo, da jo napišeš, da imaš, ne, to mi je pomembno, druga stvar, kaj mi je pomembno, pa da lahko delaš tiste stvari, ki te veselijo na ta način, ne, da res se lahko smeriš v tiste dejavnosti, mogoče ostale daš drugim, pa karkoli naprej, ne. To sta pomembne, torej časovna svoboda, mislim, da je dejansko najbolj pomembno. Ok, in kaj je tisti zakaj, ki se skriva za Žan Nekrepom, ki ustvarja vse te dogodke, kaj je tisti zakaj? Res mi je všeč, ko ljudje pridejo navdušeni, pa pol po dogodku, Žan, res, dal se mi toliko informacij, toliko stvari sem zavedel, spremenil se mi življenje, ok, zdaj vem, kako
ta produkt lansirati, kako, ne vem, na ameriški trg, kako, da tudi te znane podjetnike iz tujine pripeljem, no? Neka nova znanja, neka nova svežina. Rad vidim te res mlade ljudi, ki to čisto spremeni dejansko življenje. No? Torej, impact? Ja, impact. Tako res, da ljudje, ne, dejansko vidiš njihovo spremembo, da ti napiše, nadušen sem. Tudi vsakmo, evo, jamčim, če ni zadovoljen, mu vrnem denar, ga še na kosilo povabim, karkoli sam da, no. Res želim, da so ljudje zadovoljni. Nisem tak, da bi zdaj, ne, če ljudje niso zadovoljni, pa karkoli, da bi cincil, pa ne bi do denarja, sploh ni nobenega problema. Jaz se res želim ustvarjati dogodke, ki bojo pustili nek pečat ljudem. Super, super. Pa da ne bova danes predolga. Mhm. Kakšen je nasvet še malo za mlade podjetnike? Za mlade podjetnike, ok, to smo že vse te tri ključne stvari smo rekli. Tako. Kaj še je v bistvu? Mogoče je pomembno tudi, da na internetu lahko dobijo ogromno informacij, brezplačno. Torej, ne vem, na YouTube grejo, otipkajo, ne vem, če jih zanima affiliate marketing, otipkajo, pa bojo dobili ogromno nasvetov o affiliate marketingu. Naj se pogledajo, ne vem, spletno stran udemy.com, Udemy, platforma za učenje, kjer je ogromno informacij. Tako da jaz bi tudi svetoval, da internet uporabijo svojo korist. Imajo tudi orodje, aplikacije, ki vam bo lajšali v bistvu neko delo. Lahko boste z njim lažji čas upravljali, oglaševali na Facebooku lažji, pa tako naprej. Tako da internet izkoristite sebi v prid in orodja. Pa predvsem pazite na vire. Pa pazite na vire. Morate pa seveda prave vire, točno tako. Morate prave vire v bistvu slediti, točno tako. No, dej mi recimo lahko pogledaš, kakšne so mnenja, koliko je bilo, ne. Avtorja potem preveriš, aj pravi, ker je ogromno seveda, ne. Iz drugih nekih držav, ki pa so bolj tako malo tako, ne. Niso čisto pravi vire, ne. Točno tako, ja. Še enkrat hvala, da si se doležil tega. Zdaj pa povej ljudem, ki te lahko najdejo, na kakšen način lahko dostopijo do tebe, kje je tisti vir, kam se lahko obrne. Najboljš, da grejo na spletno stran zanikre.si, tam bo najdel v bistvu kontakt, na blogu prebral kakšno objavo, lahko me tudi na Facebooku najde, Instagramu, z veseljem, pa tudi kakšno vprašanje, brezplačno govorim. Rad pomagam mladim podjetnikom, tako da sem tudi mentor zavoda Ypsilon, tako da, če kdo želi, sem lahko tudi njegov mentor z veseljem. Če ima neko željo po podjetništvu, pa karkoli, mu lahko z veseljem pomaga. Torej, kako to izgleda? Torej, v tem trenutku si dal eno super, torej mentorstvo. Torej, če bi nekdo želel imeti mentorja, ki bi ga vodil skozi to... Sprejmem v bistvu, zdaj ne sprejmem 100 ljudi, ampak sprejmem, ne vem, 2-4 osebe na leto, ampak z veseljem pa pomagam, če vem, da je nek interes ali pa da lahko pomagam na nekem področju, z veseljem sem mentor in tudi se že kar nekaj ljudem pomagam na ta način. To razmišljam, če bi se še te jaz prijavil malo, ne, za kako se dolovanje. To ni problema reči. Menjava izkušenja je vedno se mi zdi dobra, no, kadarkol, ne, pri kjerkoli stvari. Da se pravi ljudje povezujemo med sabo, pa nas tudi na intervju. Pa da nema danes predolga, danes bom zaključil tudi temo. Upam, da še bo kdaj kaj takega sledilo, povezovanje. Prosim vsem poslušalcem, naj idite preveriti same vire, pregledajte Žana Nekrepa, poglejte, kdo danes je aktivn na socialnih omrežjih in resnično preverite svoje informacije, kjer jih nabirate in predvsem ne čakati na vaš naslednji korak. Se vidimo naslednjič. Hvala za vabilo. Vse za.